Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav lep pozdrav iz Celja, kjer čakamo na obračun 16. kroga državnega nogometnega prvenstva, obračun med Celjem in Olimpijo. Tekma, ki je ob koncu julija letos odločila o naslovu državnega prvaka, obračun prav na tem stadionu med tema dvema tekmecema. Moški ponavadi izvede te proste strele Žan Benedičič, en pomembnih mož v celjski vrsti tudi na današnji tekmi. Benedičiča podaja v sredino, takojšen strel in okvir vrat se je zatresel že v prvi minuti. Kadušiču, Kadušič, žogovkanski prostor, na levi strani je nikogar, pritekal je Precel, še vedno priložnost. Kuzmanovič je v kanskem prostoru, to je bila zdaj le priložnost za Dangubiča, ki pa je žogo z levico slabo zadel. Uspel priti, ko se je zdaj utresel Kadušič, ampak malce je zmanjkalo. Andrejašič, nevarna podaja Andrejašiča, znova žoga proti Ivanoviču, preletela je Vombergarja. Nekaj zelo vročih trenutkov smo videli in tale je lahko prav tak proti Vombergarju žoga. Vombergar, gol! Strel Vombergarja in gol, 1-0. To je to, napaka. Evidentna napaka, ki ni prvič, ki se ni dogajala, ne dogaja Celjanom prvič v tej sezoni, kar pogosto in Olimpija enostavno v tem trenutku to res učinkovito kazuje. Andrej Vombergar, tako kot na derbiju, poglejmo, najprej ga je žoga preletela, potem se je žoga odbila. Ivanovič, Ivanovič gre proti vratom, Ivanovič ima korak prednosti, odločil se je za preigravanje, Stojinovič je ob njem, tudi Kadušič, odvzela sta mu žogo. Tole spet nevarno, Kuzmanovič hitrejši od Koruna. Kuzmanovič, v kanskem prostoru, Kuzmanovič lahko strelja, Kuzmanovič je zadel. Kuzmanovič, stole samostojno akcijo za 1-1. Lahko rečemo, popolnoma zasluženo, seveda za Olimpijo v tistem najbolj neprimernem trenutku, tudi vidimo jezo trenerja Skendarja tam na tribuni, ampak Olimpija je bila enostavno danes preslaba, premalo agresivna, ko je imela žogo, ni bilo idej, tole izenačenje Celjana.